Z možem sva se spoznala pred 12 leti. Oba v zrelih letih, oba že z izkušnjo iz prejšnjih vez. Najprej sva bila prepričana, da se ne bova poročila in da ne bova imela otrok. No pa si je moj mož kmalo zaželel poročiti z menoj. Želel pa je tudi, da občutim čar materinstva. On je to izkušnjo iz prvega zakona že imel. Najprej sva se poročila in potem se 4 leta trudila z zanositvijo. Žal nama ni uspelo, čeprav so zdravniki trdili, da sva zdrava. Zato sva se leta 2009, poleti, odločila za posvojitev otroka. Vsaka posvojitev se začne na Centru za socialno delo. Psiholog in socialni delavec ti izdata mnenje na osnovi pogovorov, psiholoških testov, pridobitvah raznih potrdil, tudi obiska na domu, mnenje o primernosti para za posvojitelja. To mnenje je zelo pomembno, kajti je osnova za ves postopek naprej. In hkrati to mnenje nima pravnega pouka, kar pomeni, da se nanj ne moreš pritožiti. In ukolikor bi bilo to mnenje negativno, se seveda ta pot tukaj zaključi. No, midva sva dobila 2 meseca kasneje pozitivno mnenje, vendar si od tu naprej prepuščen sam sebi. Lahko se vpišeš na listo čakajočih posvojiteljev v Sloveniji, vendar so posvojitve v Sloveniji zelo redke, zelo malo jih je. Lahko pa se podaš na samostojno pot v tujino. V Sloveniji tudi ni agencij, ki bi se ukvarjala s posvojitvami iz tujine, zato si dejansko prepuščen sam sebi. Midva sva najprej preverila svoje možnosti v Rusiji, odkoder je tudi največ otrok posvojenih v Slovenijo, vendar tam nisva izpolnjevala pogojev njihovega zakona. Vsaka država ima namreč zakon o posvojitvah in ukolikor ne izpolnjuješ pogojev, seveda ne moreš nadaljevati postopka pri njih. Pisala sva na različne inštitucije po svetu, Madagaskar, Haiti, Filipini, vendar od nikjer niti odgovora nisva dobila. Potem pa sva po spletu okoliščin prišla do temnopoltega gospoda, ki živi v Ljubljani. Pred mnogimi leti je prišel študirati iz Gvineje Bissau, si tukaj ustvaril družino in tudi ostal tukaj. Bil je pripravljen povprašati o svoji domovini o tem, ali lahko posvojiva otroka pri njih. Zelo kmalo, res v kratkem času, sva izvedela, da bi lahko posvojila malo deklico, ki je bila takrat stara 4 mesece. Nisva verjela, da bo šlo vse tako gladko, da nama je sreča naklonjena, pa vendar sva spakirala kovčke in takoj odpotovala tja. Prvi dan sva se srečala z mamico in malo Žani, ki je z razprtimi rokami in z nasmehom zlezla v moje naročje. In to je bila ljubezen na prvi pogled. Tudi na zdravniški pregled jo nisva peljala, čeprav sva imela prej strašne načrte o tem, kaj vse bomo pregledali. Zdela se nama je zdrava in to je bilo pomembno za naju. Mamica ni imela prav nobenega dvoma o tem, da jo želijo dati. Zato smo še isti dan z odvetnikom začeli s pripravo dokumentacije za obravnavo na sodišču, ki je bila 10 dni kasneje. Obravnava je bila zelo resna, z zaslišanjem vseh vpletenih in midva z možem sva jokala, ko sva poslušala izpoved mamice, ki je sodniku povedala, da je po smrti svojega moža ostala sama z 2 otrokoma, da jih sicer lahko preživi, da ne bosta umrla od lakote, da pa jima nekakor ne more nuditi tega, kar lahko nudiva midva. In da si resnično želi, da vzameva Žani in jo odpeljeva v Evropo in ji tam dava vse možnosti za življenje. 4 dni kasneje smo imeli sodbo v rokah, kjer je pisalo, da sva starša male Žani Luise. Sodba ni bila pravnomočna, zato sva se morala domov odpraviti brez nje. V nekaj dneh na ministrstvo za zunanje zadeve pridobila potni list zanjo in mož se je takoj vrnil v Gvinejo Bissau. Jaz sem
pot za njim načrtovala nekaj dni kasneje zaradi službenih obveznosti, vendar je bil tako učinkovit in hiter pri zaključevanju dokumentacije, da se je sam z njo vrnil domov. Žanino prilagajanje v Sloveniji je bilo absolutno neproblematično. Stara je bila pol leta, dojenčica, prilagajala se je odlično, od prvega dne spala celo noč, od prvega dne pila mleko iz flaške, čeprav je bila tam do zadnjega dne, tik pred letom jo je še mamica zadnjič podojila. Prijatelji so jo imeli zelo radi v kraju, kjer živimo, to je majhen kraj, so jo vsi želeli spoznati, videti, potipati njene laske. Z 11 meseci je šla v vrtec in tudi tam bila zelo lepo sprejeta, vsi so jo vabili na rojstne dneve, vsi otroci so bili njeni prijatelji. O svoji deželi je vedela vse, ves čas smo se o tem pogovarjali, zato temna barva ni bila tabu. Pa vendar smo se nekega dne odpravili na ljubljansko tržnico in so branjevke za njo kričale: "Črnček je, glejte, črnčka!" In Žan je tako prišla k meni in je rekla: "Mami, eden rekel čojenček, jaz nisem čojenček, jaz sem Žani." In spet drugič je rekla: "Mami, jaz bom mamica, ko bom velika, in bom bela, kot ti." Tudi zaradi takšnih vprašanj je pri naju z možem dozorela želja in odločitev, da sva 3 leta kasneje posvojila še eno deklico, tokrat starejšo, 2 leti in pol staro Dilsi. Dilsi je imela mamico, ki je bila stara 13 let ob njenem rojstvu. Oni dve nista imeli odnosa mama-hčera, ampak otrok z otrokom. Kregali sta se za hrano, kregali in tepli za igrače, ki sem jih prinesla, in za sladkarije. Dilsi je v 2 letih in pol življenja v Gvineji Bissau seveda pridobila navade, ki so bile zelo drugačne od naših. Ko je prišla v Slovenijo, je jedla z rokami, lulala okrog po travi, kjer je pač bilo. Bala se je tuša, ampak ne vode, bala se je tople vode in še danes se skoraj vedno umiva z mrzlo vodo. Govorila je svoj plemenski jezik, ki ga ni nihče razumel. V slabem mesecu je s posnemanjem in opazovanjem povzela večino naših navad. V nekje 3 mesecih je razumela in govorila slovenski jezik. Žani in Dilsi o svoji družini, o svoji domovini vesta vse. Vendar zaenkrat iz posnetkov in fotografij, pripovedovanj. Z njimi se bomo vrnili tja, ko bosta nekoliko starejši, ko bosta razumeli, kaj pomeni mamica, ki me je rodila, in kaj pomeni mamica, ki skrbi zame in me je posvojila. Gvineja Bissau je ena najrevnejših držav na svetu. Velika je približno toliko kot Slovenija. Več kot 60% ljudi je nepismenih in ravno toliko jih tudi ne hodi v službo. Ker ne hodijo v službo, nimajo denarja, da bi si plačali šolnino in zato je pač ne obiskujejo. Praktično po celi državi ni električne napeljave. Gospodinstva kuhajo zunaj na ognju, v kotlih, v glavnem mestu imajo javne ustanove, hoteli in mogoče nekaj tistih bolj situiranih družin električno energijo s pomočjo generatorjev in s pomočjo sončnih celic v zadnjem času. In že ko sva midva z možem odhajala prvič iz Gvineje Bissau, sva vedela, da bova z Gvinejo Bissau ohranjala stike, da se bova tja vračala, da bomo obiskovali našo družino in da jim bova pomagala po svojih močeh. Želela sva pomagati tudi širše njuni domovini, zato sva skupaj še z nekaj prijatelji tukaj ustanovila ustanovo Toka Toka Žani, ki se ukvarja z razvojem šolstva v Gvineji Bissau. Konkretno pomagamo pri gradni šole v njeni rojstni vasi, to je vas Žugodul. Vse aktivnosti s to ustanovo potekajo v usklajevanju oziroma v dogovorih s tamkajšnjo vlado in ministrstvom za šolstvo. Ko smo mi prvič odhajali od tam, je imel mail samo en naš prijatelj in računalnik. Letos smo jim maja poslali šoli
prvi kontejner s šolskimi potrebščinami, šolskimi klopmi in tudi sončno celico, da bodo imeli računalnik in stik s svetom. Danes imajo veliko otrok naših prijateljev tam že tudi Facebook, kar pomeni, da je tudi za nas to precej lažja komunikacija. Žani je pred enim mesecem postala prvošolka. Še isti dan smo lahko mamici napisali pismo, poslali sveže fotografije njene prvošolke in seveda mamica ne zna brat, ampak to so ji pokazali naši prijatelji. Ko sem pred časom povedala to zgodbo, je mlajša gospodična pripomnila: "Sliši se, kot da ste rešili Afriko in zdaj boste srečno živeli do konca svojih dni." Nismo rešili Afrike. Rešili smo svojo željo po otroku. Dobili tam drugi dom, dobili še eno družino. Spoznali srečne in zelo srčne ljudi. Spoznali veliko naših novih prijateljev, zaradi katerih se bomo vedno vračali tja. Smo črno-bela družina v Afriki ali v Sloveniji, ampak imamo zelo mavrično življenje. Hvala.